Živijo sva Alja in Mihael. In zato sva ustvarila šolo Holistična evolucija, ki se začne 23. oktobra. Zaradi tega, ker veva, da moderni človek rabi pomembne informacije o svojemu zdravju, o svojemu počutju, o svojih čustvih, da rabi razumeti, kako živeti življenje tako, da je vitalne, ne, veš, ne, da ga vse boli na stara leta, ne, ampak tako, da lahko dejansko naredi vse tisto, kar od njega pričakuje in zahteva njegovo življenjsko poslanstvo. Zato sva ta pomembna znanja, informacije skupaj združila in te bova skozi šolo 7-mesečni program učila, vodila, kako ravnati svoje hormone, imunski sistem, kako poskrbeti za svoje zdrave lase, za lep izgled, kako se upreti staranju, kako poskrbeti za več energije, se upreti tesnobi, depresiji ali izgorelosti. In to je šola, ki poteka preko spleta, 7 mesecev poteka preko spleta, vse se posname, posnetke so ti doživljenjsko na voljo. Dobiš vse obdelane posnetke v nebeški shrambi, vsak video posebej. Dobiš darila, pa darilne bone od naju, pa dobiš studijsko posnete meditacije za uravnavanje hormonskega sistema in skripto in absolutno vsa znanja, ki jih rabiš za svoje življenje, da si od vrha do tal takšen, kot moraš biti. A ne? Zato se nama pridruži na linku, ki je pripet nekje ob tem videu in midva te komaj čakava. Ker mesta so omejena, veš, midva bomo res delala z ljudmi tako osebno in klepet bo odprt in lahko vprašaš tisto, kar te zanima. Tako da zagotov si svoje mesto na povezavi in lej, 23. oktober prihaja in midva se te zelo veseliva. Imaj se lepo.